Spoštovani učenci sedmih razredov, pozdravljeni. Za začetek najprej upam, da ste vsi v redu. Z učenci sedmega A razreda se s tem posnetkom v tem tednu prvič srečujemo, medtem ko se z učenci sedmega B razreda v tem tednu drugič srečujemo na takšen način, preko pouka na daljavo. Jaz upam, da ste že zakapirali, kako vse skupaj poteka, da se zavedate, da je pomembno ohranjati neko vsakodnevno rutino, kar tudi šola je, da se zavedate tega, da vse te ure, ki jih vsi učitelji pri vseh predmetih opravljamo na daljavo, da je to prav tako pouk, kot če bi skupaj sedeli. In da to upam, da si res vsi želimo, da se čim prej vrnemo nazaj v normalnost, da se spet srečamo v razredih, v pravi šoli, ampak seveda takrat se začenja tudi preverjanje in ocenjevanje znanja, tako kot normalno, in takrat bodo vse te ure, kar smo jih imeli opravljene na daljavo, prav tako enako štele, bodo enako preverjene in enako ocenjevane. Tako da, če je slučajno kdo izmed vas še takšen, ki je mislil, da je na dopustu, da je na podaljšanih počitnicah, potem je skrajni čas, da spremeni svoj način razmišljanja in nadoknadi morda vse za nazaj, kar v prejšnjem tednu ni storil, predvsem pa dela sproti. Vsi se dobro zavedamo, to ni nobena skrivnost, kadar poteka običajen pouk, je preverjanje, je ocenjevanje, je vsaj neka prisila, ne moremo uporabiti druge besede, kot to, da sproti delate, da se sproti učite. Seveda, dobro vemo, nekateri ves čas upate, da še ne boste vprašani, ampak potem vemo, kam vas to vrstno razmišljanje oziroma upanje do česa vas to pripelje. Bojim se, da ta isti, ki ves čas upate, da še ne boste vprašani, da vam se pa še ni treba sproti učiti, da se boste imeli srečo, se ne boste izžrebani danes, da nič ne delate in da bodo z vami enaki problemi, kot so bili že ves čas do sedaj. Pokažite razmišljanje, pokažite, da se zavedate, v kakšni situaciji smo, to spremenite, začnite delati sproti, da tovrstnih problemov potem ne bo. Za večino učencev pa vam zaupam, vem, da razumete, kakšna je situacija, vem, da razumete, da je potrebno slediti razlagi, da je treba nekaj sproti delati, zato da potem šok ne bo prevelik. Tako, mi smo s prejšnjo uro začeli spoznavati naravno-geografske značilnosti oziroma vpliv naravno-geografskih značilnosti na življenje v severni Evropi. No, in ker ne morem biti z vami, ker ne morem z vami ponavljati, preverjati, kako sledite, morate to preverjanje zdaj opraviti sami zase. In prva stvar, ki je, poglejte, katera tri ključna vprašanja smo si zastavili prejšnjo šolsko uro. In kot da bi vas jaz spraševal, si zastavite ta vprašanja in skušajte na vsakega izmed njih odgovoriti. Vzemite si nekaj minut in potem, ko boste to res opravili, šele nadaljujte s posnetkom. Jaz bom sicer zdaj s posnetkom nadaljeval, ker vam zaupam, da ste res sami pri sebi preverili ponavljanje snovi prejšnje ure. No, in pri zadnjem vprašanju, pri katerem smo prejšnjo uro ostali, je bila Islandija. No, pa me zanima, kako ste se lotili opisa Islandije? No, nekaj namigov, upam, da ste vzeli v roke atlas sveta, lahko ste vzeli katerikoli zemljevid v atlasu sveta in ste pogledali, kaj vam atlas sveta, recimo, če ga imamo odprtega na strani 28, kaj vam atlas sveta o tem začetek v Islandiji pove. Najprej ste pogledali nekaj zemljepisnih imen, torej ste povedali, da leži ob Atlantskem oceanu oziroma ob Norveškem morju, da je to otok. Veste, katero je njegovo glavno mesto, je napisano na zemljevidu, to je Reykjavik. Potem veste tudi,
kateri jezikovni skupini pripadajo ljudje Islandije. To so, no, kaj boste pogledali v učbeniku, če ne veste, tisti zemljevid, ki nam prikazuje jezikovne skupine. Na sosednji strani v učbeniku veste, kateri zemljevid imamo v mislih, saj vsako pot, ko spoznamo neko novo geografsko enoto, ta zemljevid pogledamo. Tam vam tudi piše, katera je jezikovna pripadnost Islandcev. No, morda bi lahko odprli tudi v učbeniku, tam, kjer imamo v naslovno temo, uvodno temo o Severni Evropi, kjer imamo vse države naštete, bi si lahko ogledali njihovo zastavo, bi si lahko pogledali, kako velika je država in koliko sploh je Islandcev. In prepričan sem, da bi tam bili zelo presenečeni, kajti na Islandiji živi zelo malo ljudi. Kako zelo malo? No, a te kaj Firbec smatra, odpri stran 79 v učbeniku in poglej. In lahko tudi še povadiš računanje gostote poselitve. Spomni se, kako to že gre in boš ugotovil, da je kako zelo gosto ali zelo redko je Islandija poseljena. No, toliko nekaj uvodoma o Islandiji. A kaj pa podnebje? Kaj ste ugotovili za podnebje Islandije? Če leži ob morju, v katerem toplotnem pasu? No, odčitaj geografsko lego Islandije, skrajna severna točka jo je zelo enostavno določiti, saj gre čez njo črtka na črtica, na kateri nekaj piše. In tudi zraven, torej itak že veste, oziroma bi morali vedeti, koliko od ekvatorja to je, in da se skupaj s to črto, skupaj s tem vzporednikom zaključuje en toplotni pas. Kateri toplotni pas in kateri se tam začenja? Kaj to pomeni za islandsko podnebje? Kateri dve značilni podnebi sta v tem toplotnem pasu, v katerem se nahaja Islandija? Ob oceanu je eno, v notranjosti je eno drugo. Za Islandijo lahko rečemo, da vsa leži ob oceanu, torej bo imela kakšno podnebje. Logika oziroma znanje morata delati svoje. Pa vendarle, recimo Britansko otočje ima enako podnebje, vsaj poimensko enako podnebje kot Islandija. Ampak ali bomo pričakovali na Islandiji enake temperature kot na Britanskem otočju? Ali se kakšen podnebni dejavnik tu vmešava, spreminja podnebje zato, da je podnebje na Britanskem otočju drugačno kot na Islandiji, ali ne? Ali nima noben podnebni dejavnik vpliva na to? Poglejte geografsko lego Britanskega otočja in poglejte geografsko lego Islandije. Kaj ugotovite? Katero od teh otokov, od teh otočij je bližje ekvatorju in katero je bolj oddaljeno stran od ekvatorja? In kaj to potem pomeni za temperature? No, to je samo še neka nadgradnja vsega tega, kar smo prejšnjo uro že o Islandiji povedali. In seveda, spoznali smo, da je to ogromen otok v celoti vulkanskega nastanka, da so tam še vedno zelo aktivni vulkani. Spomnite se, ko smo se pogovarjali o plusih in minusih vulkanov, oziroma ko smo sploh vulkan spoznavali. A to pomeni, da ti plusi in minusi vulkanov, kot smo jih spoznali pri Južni Evropi, veljajo tudi za Islandijo ali ne? Seveda veljajo, vse povsod po svetu veljajo. In ko smo se pogovarjali o letalskem prometu, o tem, kako imajo izbruhi vulkanov, siloviti, najbolj siloviti izbruhi vulkanov vpliv tudi na letalski promet, sem vam že takrat povedal, da je pred leti na Islandiji izbruhnil vulkan Eyjafjallajökull in je spustil v zrak toliko pepela in saj, da je čez celotno Evropo za en teden, 14 dni zaustavil ves letalski promet. To pomeni, vidite, da vse povsod po svetu so enaki pozitivni in pa negativni vplivi vulkanizma.
No, in ob zaključku te teme smo tudi spoznali en poseben pojav na Islandiji, to je gejzir. In s tem v zvezi sem dobil eno zelo dobro vprašanje enega vašega sošolca. In sicer me je vprašal, kako visoko gejziri izbruhnejo. In to me je, torej, tu sem dobil idejo, da vam o gejzirjih še nekaj več povem. Tule na predstavitvi imate eno vsebino, ki se sicer nahaja v vsebini učbenika za 8. razred, ampak mislim, da jo lahko razložimo že kar letos. Torej, lejte, gejzir takole izgleda pod površjem. To so neke votline, v kateri je voda, in tu spodaj je bližina, temu rečemo, vulkanskega ognjišča. In tu so zelo visoke temperature. No, in seveda ta voda v teh votlinah, ta podtalnica se segreva. In ko se vsi vemo, ko se voda segreva, se nastaja vodna para, izpareva, ta voda se segreje na 100 stopinj, dobesedno zavre. Zdaj, odvisno od tega, kako zelo blizu pod površjem se nahaja to vulkansko ognjišče, to vpliva na to, kako zelo močno in kako zelo pogosto se bo ta voda segrevala. In seveda, više kot so temperature, bolj ko se voda segreva, oziroma vse tudi odvisno od izoblikovanosti teh podzemnih votlin, številne stvari vplivajo na to, kako zelo pogosti bodo izbruhi teh gejzirjev in tudi kako zelo visoki bodo izbruhi teh gejzirjev. Gejzirji lahko, ta mešanica vode in vodne pare, lahko bruhne kakšen meter ali več visoko, lahko pa tudi do več kot 100 metrov visoko, ti te največji lahko izbruhnejo. No, in tule imamo recimo eno skico, če ste pozorni, tule imate narisanega enega človečka, no in vidite, tole je zagotovo kakšnih 50-70 metrov v višino je na tej skici tale gejzir izbruhnil. Tako pa smo izvedeli še nekaj novega o gejzirjih. Sedaj pa nadaljujmo z naslednjo temo. Danes bomo zaključili s Severno Evropo in spoznali bomo še nekaj o gospodarstvu Severne Evrope. No, in prva stvar, ki jo bomo spoznali o gospodarstvu, je v povezavi z gozdarstvom. In za začetek si bomo postavili naslednje delovno vprašanje. Katere so tri najbolj gozdnate evropske države in kaj storijo z lesom, ki ga imajo? Ko boste prepisali vprašanje, nadaljujte z ogledom tega posnetka, modri kvadratek pri vprašanju pa nas vodi v učbeniku na stran 90, kjer si bomo v nadaljevanju nekaj ogledali. Najprej pa, no, lahko že pogledate na strani 90, imate dva podnaslova. Kateri podnaslov mislite, da vam bo ponujal odgovor na to vprašanje? Kar preberite ga in preberite tudi prvi stavek pod tem podnaslovom. Kajti izdal vam bo dve najbolj gozdnati evropski državi. Tretjo pa vam izdam jaz. Torej, preberite, si deloma napravite odgovor, potem pa poslušajte naprej razlago. Če ste delo opravili tako, kot smo se dogovorili, potem ste ugotovili, da je najbolj gozdnata evropska država Finska. Podatek, ki vam ga bom povedal, si ga ni treba zapomniti, samo za občutek. 76% Finske je pokrite z gozdom. Na drugem mestu ste ugotovili, da je Švedska, in spet si podatka ni treba zapomniti, 68% Švedske je prekrite z gozdom. Na tretjem mestu pa nikoli ne boste ugotovili, katera država je.
ni severnoevropska država, pač pa je država, ki jo že dobro poznate. Na tretjem mestu se nahaja Slovenija. Slovenija je tretja najbolj gozdnata evropska država, ker približno 60% Slovenije že pokriva gozd in ta številka vsako leto še malo, v glavnem vsako leto še malo bolj naraste. Zakaj? Bo pa treba počakati do 9. razreda, takrat se bomo o Sloveniji pogovarjali. Torej tako, zdaj vemo, katere so tri najbolj gozdnate evropske države, sedaj pa. Države Severne Evrope so nam lahko v mrsičem zgled, o tem smo že govorili 2 uri nazaj, da so zgled socialne države, da so države z najvišjim življenjskim standardom na svetu, da sodijo v skupino gospodarsko najbolj razvitih, najbogatejših držav na svetu, da so to najsrečnejši ljudje na svetu. Vsem tem so nam lahko zgled, jih lahko opazujemo, razmišljamo, analiziramo, kako tam živijo, kako se tam lotevajo določenih stvari in se skušamo od tega nekaj naučiti. To je, da nam je nekdo za zgled, da ga opazujemo, da razmišljamo o temu, ne da kot papiga ponavljanka kopiramo, posnemamo, ampak da se skušamo od tega nekaj naučiti. Seveda je treba razumeti, zakaj gre njim tako, kot jim gre. Zakaj gre pa nam drugače? Ampak morda imajo tudi čisto drugačne življenjske pogoje, kot jih imamo mi. Je pa treba pogledati, kaj od tega pa je podobno kot pri nas in se lahko od tega veliko naučimo. Zato se tudi pravzaprav učimo geografijo, da spoznamo, kakšen je pravilen odnos do pokrajine, da se zavedamo, da vsak element, ki ga spremenimo v pokrajini, da součinkuje in vpliva na druge elemente v pokrajini, da se torej učimo tega celostnega razmišljanja, kajti iz vas bodo nekoč postali voditelji naše države, naših podjetij, vi ste naša prihodnost, vi morate biti dobro izobraženi, kajti če boste slabo izobraženi oziroma če boste slabo razumeli določene stvari, potem boste delali napake, ki si jih seveda nihče ne želi. Zato dobro prisluhnimo, kaj se morda lahko o odnosu do lesa naučimo pri skandinavskih državah, oziroma konkretno pri Finski in pa pri Švedski. No, in na strani 90 imamo eno skico. Oglejte si jo, najprej preberite, kaj ta skica predstavlja. Kje že to preberemo? Ob robu skice. Potem ta skica je dejansko en miselni vzorec. Poglejte, kaj vam povejo podatki na tej skici. Številk si ni treba zapomniti, pomembno je, da si zapomnite oziroma da razumete njihov odnos do tega, kaj s vsem tem lesom, ki ga imajo, naredijo. No in vidimo, da najmanj samo 2%, res malo, lesa izvozijo v tujino neobdelanega. Zakaj? Razložimo malo kasneje. Da nekaj lesa, 19%, to je tudi bolj malo, porabijo za domačo kurjavo, nekaj tudi lesnega odpadka, vse to oni lahko porabijo potem za kurjavo. No, in pa večino lesa pa predelajo v tovarnah. Tem tovarnam, ki predelujejo les, tovrstnim tovarnam, tovarni rečemo tudi industrija. Industrija, ki predeluje les, je lesno-predelovalna industrija. Lesno-predelovalna industrija. Torej, kaj se iz tega lahko naučimo, oziroma kako lahko razložimo, zakaj je takšen njihov odnos? Večino lesa torej vidimo, da predelajo v lesno-predelovalni industriji. To pomeni, da iz njega naredijo neke izdelke. A morda poznate kakšno
lesno predelovalno industrijo oziroma trgovino, trgovina, ki je začela z proizvodnjo izdelkov iz lesa na Švedskem, lepih izdelkov, razmeroma kvalitetnih izdelkov za in to cenovno zelo ugodnih izdelkov. V Sloveniji te trgovine še nimamo, naj bi že nekaj let se govori, da bo nastala, pa se vedno nekaj zaplete. Letos se je spet zapletlo, zdaj zaradi tega virusa. Bomo videli, ali bomo letos dobili ali ne, ampak po vseh naših sosednjih državah je in gotovo ste že slišali svoje starše ali pa prijatelje, da so starši odšli po nakupih v to trgovino. Ta trgovina je začela svojo pot na Švedskem, kjer vidimo, da so zelo bogati z lesom in da zelo veliko lesa predelajo v neke končne izdelke. Ta trgovina je na I se začne IKEA, takole IKEA. Ja, prepričan sem, da ste zanjo že slišali. Torej, vidite, iz okolja na Švedskem je bilo idealno za vzpostavitev lesnopredelovalne industrije in za vzpostavitev trgovine, ki jo danes pravzaprav najdete na vseh kotičkih sveta, na vseh celinah, z izjemo. Verjetno na Antarktiki še nimajo svoje trgovine. Hecam se, seveda je nimajo, tam živi samo nekaj znanstvenikov, raziskovalcev, sicer pa jih najdemo že vse povsod po svetu. In svoj svetovni pohod, dobesedno, če temu lahko tako rečemo, so začeli na tem, kar jim narava na Švedskem nudi, in pa seveda vse je odvisno od tega skandinavskega načina razmišljanja. Pa se vrnimo nazaj do tega razmišljanja. Zakaj večino izdelkov na Švedskem in na Finskem, torej večino lesa, predelajo? Glejte, več kot dela, več kot truda v nekaj vložimo, za več denarja lahko ta izdelek potem tudi prodamo. Poglejte, če mi samo posekamo les, ga morda posušimo in potem, ali pa še to ne, samo posekamo, naložimo na tovornjake in odpeljemo v tujino. Naj se kdorkoli ukvarja s temi hlodi, si mislimo. Takšen les bomo prodali za najnižji možen denar, kolikor se sploh da. Ali bomo imeli od tega dobiček? Ja, gotovo ga bomo imeli, če ne, tega ne bi šli početi, če ne bi nobenega zaslužka, nobenega dobička od tega dobili. Vendar je zaslužek, je dobiček pri takšnem delu najmanjši možen. V glavnem najmanjši možen. Razen, če nimate nekega res posebnega lesa, ki je zaradi svoje lesne strukture zelo lep in potem se proizvajalci lesnopredelovalne industrije kar stepejo za tisti vaš hrot. Tudi to se dogaja, vendar so seveda to izjeme, ki pa potrjujejo pravilo, da ogromna večina, 99,9% lesa, ki je samo posekan, naložen na tovornjake in odpeljan v predelavo, da je od tega najmanjši zaslužek. In tega se Skandinavci zavedajo, zaradi tega izredno malo svojega lesa, povsem neobdelanega, odpeljejo v tujino. No, vidimo, da nekaj lesa oni porabijo za kurjavo. Ali je v tem lesu več ali manj dela bilo v njega vloženega? Poglejte, les je treba najprej razsekati, torej najprej je treba posekati drevesa. Potem je treba te hlode razsekati na primerno dolžino, to dolžino, da gre seveda noter v peč, te tako nasekane potem sušiti nekaj časa, bolj ko je posušeno, bolje kvalitetno. Zadnje čase postajajo popularne tudi tako imenovani peleti, to so take lesne tabletke, v katerega se lahko ves lesni odpad zmelje, posuši, obdela in potem je to lahko zelo kakovostno, zelo udoben način ogrevanja domov s temi peleti. Ali je bilo v tem, kar sem vam opisal, vloženega več ali manj dela oziroma truda,
kot če smo samo posekali drevesa. Seveda je bilo vloženega več, zaradi tega je tudi na koncu lahko cena, po kateri te izdelke prodajamo, pa zgolj za domačo kurjavo, višja, torej tudi naš zaslužek višji. No, kaj pa od lesnopredelovalne industrije, ki dela omare, pohištvo, razno leseno orodje in tako naprej, vse, kar nam pade na pamet, pa je narejeno iz lesa. Ali je bilo potrebno malo ali veliko dela? Samo pomislite neke omare. Koliko je bilo tu zadaj dela? Treba je bilo omare značrtovati, da so lepe, da so praktične, da so uporabne, da so kvalitetne, da se ne plomijo že po enem letu. Potreben je bil torej dober načrt. Za dober načrt so potrebne neke izkušnje, tudi neke ideje, ustvarjalnost. Lepši kot je izdelek, kvalitetnejši kot je, dražje se bo prodajal, bolj se bo prodajal. Torej zelo veliko enega dela že na začetku vloženega, potem je treba vse to v tovarnah še proizvesti, sestaviti skupaj, polakirati in tako naprej. In seveda cena, po kateri lahko te izdelke prodamo, je na koncu lahko, seveda vse je odvisno od kvalitete, lepote, izgleda, od tega, kako znamo te izdelke predstaviti, ponuditi kupcem, seveda tudi od konkurence, a je konkurenca enako močna, kot smo mi, a je šibka, tako, ne bomo zdaj to komplicirali skratka, ampak ključno sporočilo je, bolj kot je nek izdelek dovršen, dodelan, več truda, kot smo v njega vložili, večji je na koncu dobiček oziroma zaslužek. In vidimo, da večino lesa iz Švedske, iz Finske gre v svet obdelanega. To pomeni, da na njem največ zaslužijo, kakor se le da. No, in če bi nam bile skandinavske države v tem tudi res zgled, potem bi enako delali tudi v Sloveniji. Žal pa je v Sloveniji nekako v povprečju, seveda so tudi izjeme, ampak v povprečju zgodba postavljena v glavnem na glavo. Kaj to pomeni? V Sloveniji je propadlo, nekoč smo imeli še v Jugoslaviji ogromno lesnopredelovalne industrije, potem, ko smo se osamosvojili, je večina, zelo ogromno teh podjetij lesnopredelovalne industrije propadlo, danes še imamo nekaj svetlih izjem. Ampak to pomeni, zelo malo lesa slovenska lesnopredelovalna industrija predela v končne izdelke. Kar nekaj lesa si pokurimo, največ lesa pa izvozimo v tujino povsem neobdelanega. In kaj je žalostno? Žalostno je, da v tujini obdelajo naš slovenski les in nam ga potem prodajajo nazaj, seveda za mnogo višjo ceno, ali kot obliki lesa za kurjavo ali pa v obliki pohištva. Torej pohištvo narejeno iz slovenskega lesa, ki je bil poceni prodan v tujino, v tujih tovarnah obdelan in potem drago prodan nazaj v Slovenijo. In kam gre denar? Gre denar v Slovenijo ali gre denar iz Slovenije v druge države? Seveda gre denar iz Slovenije v druge države. In katere države bogatijo na takšen način? Tuje. Mi smo pa skozi večji reveži. Tako, toliko o odnosu do gozda, do lesa v severni Evropi. Gremo pogledati še odnos severne Evrope do energije. O energijskih virih, o energiji smo se pogovarjali že pri zahodni Evropi, nekaj sem namignil, da bomo o tem še pri Norveški govorili. No in poglejmo, če se lahko v odnosu do energije tudi kaj naučimo pri skandinavskih državah. Konkretno bomo pogledali Norveško in naše naslednjo delovno ključno vprašanje se bo glasilo. S tem zveste že eno trditev, namreč Norveška je največji izvoznik energije v Evropi. Gledali bomo zakaj in pa
kaj Norveška stori s tem dobičkom. No, ko boste prepisali vprašanje, boste sledili modremu kvadratku, ki vas pelje na stran 91. Tam imate zelo jasen podnaslov, kaj prebrati. Preberite tista dva odstavka pod tem podnaslovom, no potem pa si oglejte tudi skico. O skici še več kasneje. Ko boste prebrali, si odgovorite, ne čakati na mojo razlago. Pritisni pauzo, nadaljuj z ogledom posnetka šele, ko boš res opravil svoje delo. No, tako, upam, da ste se držali navodila in ste res prebrali, kaj vam piše v učbeniku. Če ste to prebrali, upam, da ste se tudi spomnili, kako smo se o nafti v Severnem morju že pogovarjali pri Zahodni Evropi. Če vam je ušlo iz glave, poglejte, obrnite učbenik na stran 71, kjer imamo ta zemljevid, ki prikazuje razmejitev Severnega morja in ta nahajališča nafte in pa zemeljskega plina v Severnem morju in kako se potem ta zadeva črpa. O tem smo se že pogovarjali, če ste pozabili, lahko tudi pogledate posnetek te ure, pa boste slišali vso razlago še enkrat. No, torej, pri Norveški ugotavljamo, da ima ogromne zaloge nafte in pa zemeljskega plina, ki, o kateri smo se že pogovarjali, sta zelo dragoceni surovini, ki jo zelo drago prodaja. In da večino te nafte in zemeljskega plina sama sploh ne porabi, zaradi tega večino tega proda v tujino in seveda zasluži veliko denarja. Denar se steka v državo in omogoča njen gospodarski razvoj, omogoča dvig življenjskega standarda in seveda omogoča tudi socialno državo. O socialni državi smo se že pogovarjali. Bogatejša, bolj kot je razvita država, bolje lahko tudi poskrbi za svoje najšibkejše. To pomeni za boljša je socialna država. Večje so usluge, storitve, kvaliteta, storitev socialne države. No, ampak nafta pa zemeljski plin nista edina dva razloga. Je še tretji razlog in sicer to, da ima torej Norveška skorda ne idealne razmere za proizvodno električne energije s hidroelektrarnami. Saj v skandinavskem gorovju se nahaja veliko zelo vodnatih in pa hitro tekočih rek. In mi smo to že večkrat omenili, več kot je vode, hitreje kot voda teče. Več električne energije se lahko proizvede v elektrarnah, v hidroelektrarnah. In recimo Norvežani večino potreb po električni energiji zadovoljijo s pomočjo hidroelektrarn. To pomeni, da spet ne zapravljajo denarja za kakšen drugačen način za proizvodno električne energije. Hidroelektrarne, ko jih enkrat zgradimo, zelo majhnimi obratovalnimi stroški proizvajajo električno energijo, seveda jo pa prodajajo po mnogo višji ceni in s tem ustvarjajo zaslužek, ustvarjajo dobiček, ki se spet zaradi, spomnimo se, skandinavskega načina razmišljanja vrača nazaj v državo, skrbi se za to, da se odgovorno dela s tem denarjem, da se odgovorno vodi podjetja državo, zato da imajo vsi čim več koristi od tega, celotna družba. No in na tem mestu si poglejmo skico na strani 91, vidite, kako so oni te reke zajezili, vidite tule tisto sivo, ki se dviga gor, to je jez, zadej je jezitveno ali akumulacijsko jezero in potem po nekih takih ceveh, kanalih spustijo vodo. In kako se proizvaja električna energija, malo na kratko vam danes povem. Takole, lejte, tole je jez hidroelektrarne, tu zadej je voda, voda teče potem dol po enem takem kanalu in tule se nahaja ena vetrnica, reče si turbina.
Električna trik nastanka električne energije je v tem, da ustvarimo vrtenje v eni posebni napravi, ki se ji reče generator, se potem hitreje, kot se generator vrti, več električne energije nastaja. No in recimo, nekoč so bili to mlini, pa žage na vodni pogon, danes pa v hidroelektrarnah izkoriščamo potisno moč tekoče vode, da ustvarjamo vrtenje in s tem ustvarjamo električno energijo. Toliko na kratko o tem, kako nastaja električna energija. Isti princip je tudi pri vetrnih elektrarnah, hitreje kot veter piha, hitreje se vetrnice vrti, več električne energije proizvede. In tudi pri termoelektrarnah, princip termoelektrarne ali pa jedrske elektrarne je v tem, da se voda segreje, voda se upari in gotovo ste že dali katerka z roko na dlonec, ko je mama kuhala, vidite, da gre vodna para gor, tudi vodna para ima neko potisno moč. To vodno paro usmerijo na vetrnice, na turbine, turbine se vrtijo in v generatorjih nastaja električna energija. Stvar je samo v tem, da v jedrskih elektrarnah se porablja jedrsko gorivo, ki stane, v termoelektrarnah se porablja premog ali pa nafta ali pa zemeljski plin, kar pa seveda tudi stane. Voda pa veter pa tečeta oziroma pihata zastonj in predvsem nikoli ne bo zmanjkalo in s tem, ko tečeta, ko pihata, okolja tudi ne onesnažujeta, za razliko od termoelektrarne. Tako, s tem smo torej razložili, zakaj je Norveška največji izvoznik energije v Evropi, nismo pa še razložili, kaj stori s tem dobičkom. Torej vidimo, da ogromno energije izvozi, je največji izvoznik energije v Evropi, vse to proda, tudi kar nekaj električne energije proda in zdaj kaj stori s tem dobičkom. Če se vrnemo nazaj na skandinavski način razmišljanja, pomeni, ves ta denar treba je skrbno, odgovorno voditi državo, pošteno, nekaj poštenega s tem denarjem narediti, zato da bo celotna družba imela neke koristi od tega. V marsikakšni drugi državi, na kakšni drugi celini ali pa tudi na naši celini, bi ta denar končal v kakšnih sumljivih žepih, pri kakšnih sumljivih posameznikih in družba od tega neke koristi ne bi imela. Norvežani pa so se takole odločili. Ves denar od nafte dajo za, ves dobiček dajo v en poseben sklad, ki se mu reče Norveški naftni sklad. In predlagam, da se preberete naslednji članek in boste spoznali njihov odnos do skrbnega upravljanja z državo. Takole upam, da tole vidite. Naslov članka je Ne vejo kam z vsemi temi milijardami. Z vsemi temi milijardami, ki se nahajajo v norveškem naftnem skladu. Lahko v Google sami vtipkate naslov tega članka, pa ga boste lahko sami prebrali. Prvi trije odstavki so pomembni, ker v miru si preberite, ukoliko se tu na posnetku ne vidi, pa sami zguglajte oziroma bom dal na posnetek tudi kar direkt povezavo, na katero boste lahko kliknili. Če pa na kratko povzamem, Norveška je veljala za eno izmed najrevnejših držav, preden so odkrili nafto, danes pa velja za eno gospodarsko najbolj razvitih, najbogatejših držav, najsrečnejših in tako naprej. Vsem tem smo že govorili. In zakaj ta denar od nafte so uporabili za razvoj države, za razvoj na takšen način, da imajo vsi prebivalci Norveške korist od tega. Predvsem pa mislijo na to, mislijo tudi na slabe čase, mislijo na to, kaj se bo zgodilo, ko bo nekoč nafte pa zemeljskega plina zmanjkalo. In ves dobiček, vse, kar jim ostane, vse, kar neposredno ne dajo v razvoj države in v socialno državo, vse to nalagajo, ves ta denar nalagajo v poseben
denarni sklad. To si lahko predstavljate kot eno vrečo polno denarja, oziroma en sef poln denarja, oziroma s tem denarjem neke stvari kupujejo, zato da denar ohranja svojo vrednost, oziroma da celo še pridobiva na vrednosti. In ta članek je bil sicer napisan že leta 2013, takrat piše v članku, torej pred 7 leti, je imel sklad 560 milijard evrov za slabe čase. Lansko leto sem prebral članek, v katerem piše, da se v norveškem naftnem skladu nahaja že čez 1000 milijard evrov, ki jih Norvežani skrbno hranijo za slabe čase, ko bo nafte pa zemeljskega plina zmanjkalo. Torej vidite, kaj res pomeni skandinavski način razmišljanja, njihova odgovornost do izobrazbe, do poštenosti, do dobrega, skrbnega, poštenega vodenja države in vsega življenja v državi. Prinese vam gospodarsko najbolj razvito državo, najbogatejšo državo na svetu in državo z 1000 milijardami prihrankov za hude čase. Upam, da se kot Slovenci lahko od njih veliko naučimo. Tako, za zaključek pa še o ribolovu. Namreč vse severne države so ob morju, to pomeni, da od morja lahko dobro živijo. O tem smo se že pogovarjali, ampak tokrat se pa posvetimo še plusom pa minusom in pa seveda rešitvam za težave, kar se tiče ribolova. Kajti prav v severni Evropi so se izkazale največje težave zaradi pretiranega ribolova. No, več o tem pa preberite na strani 92. Poglejte, kateri podnaslov bi vam to lahko izdal. Preverite vse, kar vam piše na strani 92. Oglejte si pa tudi zelen kvadratek na strani 93. In dal vam, poglejte, tako skico kot besedilo. Dal vam bo odgovor na to. Vsaj ene dva plusa morate našteti in pa vsaj en minus, seveda pa tudi rešitev za ta minus. Vse se nahaja napisano v učbeniku. Pomislite, naredite sami svoje delo in šele potem pritisnite pauzo in šele potem nadaljujte, da preverite, ali ste prišli do pravilnih zaključkov ali pa vsaj podobnih zaključkov, kot vam jih jaz izdam. Ne prehitevati, pauza, prtisen, ne poslušati naprej, pa kaj ste rekel, pauza, prtisen, tako, priden. No, tako malo za šalo, malo za res, upam, da ste opravili svoje delo in kaj ste ugotovili. Seveda, če živimo ob morju, poleg vseh prednosti življenja ob morju, ki smo jih že pri Južni Evropi našteli, in tudi že pri Južni Evropi smo rekli, da je en izmed virov preživetja, ena izmed vrst služb, oziroma tudi en izmed virov prehrane je ribištvo. Torej, zagotovo imajo vse te države velik plus od ribolova, to, da imajo službo, da dobijo hrano. In drugi plus je, da je to vir zelo zdrave prehrane. Vsakdo naj bi vsaj enkrat na teden jedel ribe. Vsaj enkrat na teden. V državah, ki jih jejo večkrat na teden, se to zelo pozna potem tudi na zdravju in pa na življenjski dobi, ki jo ljudje doživijo. Torej vidimo, vir hrane iz morja je zelo zdrav. Ampak prebrali ste, da minus pa je, da je zaradi pretiranega ulova grozi, da bo človeštvo dobesedno izropalo oziroma polovilo vse ribe v morju, kajti danes so velike ribiške ladje, cele tovarne, cele vesoljske ladje, ki plujejo po morju, iščejo ribe in polovijo vse do ta zadnje, jih zapakirajo že kar na krov v konzerve in potem odpošljajo naprej po svetu. Torej, to je pretiran ulov, preulov ribje jate, se ne morejo več obnavljati in če bo človeštvo tako nadaljevalo, na koncu več ne bo ribolova, ne bo več zdrave hrane, ker ne bo več kaj zaujeti.
No, kaj pa rešitev za ta problem? Zagotovo rešitev v odgovornem, skrbnem ribolovu, ampak žal so slabi ljudje na svetu, ki gledajo, in spet smo pri težavah kapitalizma, samo da denar, samo na dobiček, samo da bi sami čim več zaslužili, pa tudi če, ne vem, čez 3, 5, 10 let nič več ne bo za zaslužiti, važno, da zdaj pridejo do denarja. Zelo napačno, zelo neodgovorno, zelo neskandinavsko razmišljanje. No, kaj pa je rešitev? Rešitev imamo na veliki fotografiji na strani 92, poleg torej odgovornega, skrbnega, ravnopravšnjega lovljenja rib na odprtem morju, je druga rešitev za primeren ribolov to, da ustvarjamo ribje farme, v katerih gojimo ribe in jih seveda ravno toliko, kolikor jih vzgojimo, jih tudi potem polovimo in damo kupcem. In ko smo se pri Norveški pogovarjali o fjordih, ali se vam zdi, da je v fjordih primerno mesto za ribje farme, smo rekli, fjordi so kot neki lijakasti izlivi rek, v njih so nastala lahko varna pristanišča, je voda bolj umirjena in seveda fjordi so tudi zaradi teh razlogov primerni za nastanek ribjih farm. Tako, s tem smo z uro zaključili, upam, da smo bili jasni, se vidimo naslednjič. Srečno!